Evo, lepo pozdravljeni v tem kursu, zelo sem vesel in navdušen, da ste tukaj. S tem korakom, ko ste se odločili za ta kurs, si naredil prvi korak k temu, da premagaš utrujenost. V tem prvem poglavju se bomo pogledali, kaj sta to utrujenost in izgorelost, kako pride do tega ter kaj lahko sami naredimo, da ju premagamo. Najprej si na hitro pogledajmo, kaj je to utrujenost in izgorelost. Lahko bi rekli, da je utrujenost dan danes nek normalen pojav, zaradi tega, ker živimo stresno življenje, naš življenjski tempo je vedno hitrejši, izpostavljeni smo veliko stimulusov, naš življenjski slog ni optimalen, tako da utrujenost je nek normalen pojav, ki se pojavi zaradi tega, ker smo veliko aktivni. Hkrati pa tudi statistika, ankete in študije kažejo, da je prevalenca utrujenosti vedno višja, se pravi, da je v svetu vedno več utrujenih ljudi in hkrati ljudi, ki trpijo oziroma posameznikov, ki trpijo za neko vrsto ali utrujenosti ali kronične utrujenosti. Recimo študija sistematičnega pregleda je pokazala, da je prevalenca splošne utrujenosti, to je neka utrujenost, ki traja manj kot 6 mesecev, prisotna pri 20% populacije in nekje 11% mladostnikov in 40% pri nekih splošnih specifičnih poklicih. Hkrati pa je tudi kronična utrujenost, to je definirana kot utrujenost, ki traja več kot pol leta oziroma več kot 6 mesecev, prizadela nekje 10% odraslih, 1,5% mladostnikov in 5,5 oseb v določenih poklicih. Tako da s tem lahko vidimo, da je neka kronična utrujenost, ki bi lahko smatrali ali kot izčrpanost ali kot izgorelost, vedno bolj pogosta v današnjem svetu. In zanimivo je tudi, da je nekaj splošna prevalenca višja pri ženskih kot pri moških. Zanimivo je tudi, da je splošna stopnja utrujenosti višja v azijskih državah, oziroma je bila najvišja v azijskih državah, potem je sledila Amerika, Združene države Amerike in potem Evropa. Zanimivo je tudi, da recimo v nekaterih azijskih državah, recimo na Japonskem ali pa Južni Koreji, je pogost pojav tudi, ki se imenuje karoši. Karoši je pojav, kjer ljudje umrejo zaradi preveč dela, se pravi, kjer se ženejo predolgo in preveč, potem pride do neke smrti zaradi preobremenitve, preveč stresa, preveč dela in premalo počitka. In tak pojav je tudi prisoten tudi na Švedskem, kjer nekje 770 delavcev vsako leto umre zaradi preobremenjenosti. Hkrati moramo pa vedeti, da je tudi razlika med samo utrujenostjo, izčrpanostjo in izgorelostjo. Utrujenost, kot smo lahko videli, je nek normalen pojav, se pravi, ki pride zaradi dnevnih obveznosti, stresa in dela in raznih aktivnosti, ki jih imamo v življenju, medtem ko na drugi strani izčrpanost in izgorelost pa nek močen občutek utrujenosti, se pravi, sta kot neka koprena, ki je nad nami in ne gre mimo z počitkom, se pravi, utrujenost in izgorelost dostikrat ne moremo pozdraviti samo s počitkom in več spanja, ampak se moramo fokusirati tudi na druge dejavnike v življenju in skozi ta kurs bomo spoznali vse tiste dejavnike, ki prispevajo k izčrpanosti in izgorelosti in bomo tudi videli potem, kaj lahko naredimo glede njih, da pole premagamo utrujenost in izgorelost. Hkrati pa je pomembno tudi vedeti, da recimo izgorelost in izčrpanost vplivata na vse vidike življenja, se pravi, če smo mi fizično izčrpani, se pravi, če smo preveč delali, če smo moče preveč športali, če je naše telo utrujeno, bo potem tudi to vplivalo na našo psiho, na čustva in tudi na duševno zdravje. Hkrati pa potem nek mentalni burnout, se pravi izgorelost, izčrpanost zaradi preveč stresa, preveč čustvene obremenjenosti, potem pole vplivala tudi na naše telo. Tako da je fajn vedeti, da se stvari poklapljajo, se pravi, nekateri vidiki utrujenosti vplivajo tudi na splošno zdravje, tako da je fajn se tega zavedati in tudi, da potem vplivamo na to, kar lahko naredimo sami. Zdaj, če si na hitro pogledamo, kakšni so simptomi izčrpanosti in izgorelosti, predvsem se ti simptomi se dostikrat razlikujejo od posameznika do posameznika, vendar jih lahko zvrstimo v 4 skupine. Prvo so telesni simptomi, potem so mentalni simptomi, čustveni in potem še duševni. Telesni simptomi so neka stalna utrujenost, pomankanje fizične energije, mišična oslabljenost, mišični krči in pa nasplošno neka švohost. Se pravi, kadar prija do nekega fizičnega burnouta, potem nimamo energije, nimamo volje za športati, za biti močni v življenju, premagovati veliko
oblike fizične bremena in tako naprej. Medtem ko mentalni simptomi so vezani bolj na naš um, na našo glavo, na naše misli in na možgane, se pravi neka oslabljenost uma, slaba koncentracija, slab spomin, nezmožnost koncentracije, zmanjšanje kognitivne sposobnosti, se pravi tu pliva potem na naše mentalno delo. Čustveni simptomi izgorelosti so pole neka čustvena otopelost, nezmožnost prenašanja čustev, nihanja razpoloženja, apatija, tudi nimamo tiste neke želje in volje po nekih aktivnostih, ki so nam bile včasih všeč. In potem še zadnja kategorija simptomov so potem duševni simptomi, tu pa predvsem se pokaže skozi naše notranji svet, se pravi, kako vidimo sami sebe, kako vidimo svet, tudi potem neke pomankanje motivacije, zagona, se pravi, nimamo več tiste vitalne energije, s katero smo jo, ki smo jo imeli pred izgorelostjo, burnoutom in vse to potem, vsi ti simptomi potem ustvarjajo nek občutek izgorelosti in utrujenosti, skozi katerega je zelo težko priti. Hkrati pa je meni recimo zanimivo, da je utrujenost oziroma izgorelost ni samo ena točka oziroma stopnja, ampak je pride na nekem kontinuumu, se pravi lahko si predstavljamo, kot vidite na prezentaciji, kot nek kontinuum, se pravi neko črto, premico, ki označuje dobro počutje, utrujenost in zdravje, se pravi na eni strani je to dobro počutje, se pravi ko se počutimo v redu, ko imamo dosti energije, ko imamo veliko zagona, dobro prenašamo stres in smo na splošno zadovoljni v življenju, potem prva stopnja levo je utrujeno, se pravi ko prije do neke splošne utrujenosti zaradi preveč dela, zaradi preveč stresa, pomankanja spanja in počitka in potem, če se ta pač preveč dela, preveč stresa nadaljuje, potem prije bo do naslednje točke, kjer je neka izčrpanost in če potem hodimo še čez teh, to potem prije do neke izgorelosti oziroma kronične utrujenosti, bolj kot smo na tej točki proti levo, se pravi bolj kot smo izpostavljeni neki izgorelosti, več časa rabimo, da pridemo nazaj v dobro počutje. Je pa tako, da nismo stalno v tej točki, ampak se skozi premikamo gor pa dol, potem kontinuumu, se pravi tudi če smo izčrpani, potem lahko vsake toliko pridemo nazaj v dobro počutje in tako naprej. Zdaj, če si na hitro pogledamo, kaj so vzroki za izčrpanost in izgorelost, tukaj bi prvo izpostavil, da dosti krat imamo napačno predstavo o utrujenosti, izčrpanosti in izgorelosti. Dosti krat mislimo, da je to posledica samo preveč dela, preveč stresa, premalo spanja, premalo počitka, premalo veselja. Ampak skozi ta kurs bomo videli, da so številni drugi vzroki in razlogi za izčrpanost, utrujenost in jaz jih rad razdelim v štiri različne kategorije. Prvo so fizični razlogi, potem so življenjski slog, potem so neki mentalni in čustveni razlogi in potem so še duhovni razlogi oziroma duševni razlogi. Tako, zdaj smo prišli pa še v zadnji del te lekcije, se pravi, kako premagati utrujenost, izgorelost in izčrpanost. Jaz rad, se pravi, ko svetujem oziroma ko predavam o tej tematiki, si rad pogledam stvari holistično, to pomeni, da pogledaš stvari kot celoto oziroma, da se osredotočaš na celoto. Se pravi, se ne fokusiraš samo na določene elemente, ampak probaš zajeti čim več elementov, ki bojo potem z izboljšanjem teh elementov oziroma različnih dejavnikov v življenju, ko jih izboljšamo, tudi naše počutje se izboljša in bomo tako premagali izgorelost. V bistvu pomembno je tudi potem naslednja točka je, da pridemo do globih vzrokov in ne zdravimo samo simptomov. Se pravi, če prije do nekih simptomov izgorelosti, utrujenosti, ni, je pomembno, da se počiva, ampak to je samo zdravljenje simptomov. Važno je, da pridemo do nekih globih simptomov oziroma vzrokov, zakaj je prišlo do te izgorelosti in potem naredimo nekaj na tem, ker če ne, če bomo zdravili samo simptome, se nam bo ta stvar ponovila in ne bomo prišli ven z tega cikla. Tako da jaz si to rad predstavljam v štirih stebrih zdravja, se pravi, kot lahko vidite tukaj na prezentaciji, jaz si rad predstavljam to kot neko sfero, ki je razdeljena na štiri dele. Zgornji del predstavlja fizični, spodnji pa mentalni oziroma čustveni. Tako da prvi steber zdravja in dobrega počutja je telo in fizična raven, potem je življenjski slog, potem je um in čustveno področje in potem še zadnja je čustvena oziroma duhovna plat.
Ta prispodoba štirih stebrov zdravja mi je zanimiva in všeč tudi zato, ker recimo se lahko razdeli na dva dela. Zgornja polobla predstavlja fizično raven oziroma neko strojno opremo, medtem ko spodnja raven pa predstavlja neko programsko opremo. Recimo tisti, ki poznaste oziroma se spoznaste na računalnike, telefone in razne druge aparate oziroma tehnologijo, veste, da če hoče neka stvar delovati optimalno, potrebuje tako dobro strojno opremo kot tudi dobro programsko opremo. Tako da pri nas je isto, rabimo mi dobro telo, kot je neka fizična strojna oprema in hkrati rabimo dober um, čustva in pošlihtane čustvene stvari, ki so pa neka programska oprema in ko to dvoje deluje lepo skupaj, se tudi mi dobro počutimo in oziroma v nasprotnem primeru, kadar te stvari med sabo ne delujejo, v redu potem pride do neke utrujenosti, izčrpanosti in tudi do izgorelosti. Tako, zdaj si bomo šli na hitro pogledati skozi, kaj so ti štirje stebri zdravja in kaj bo ta kurs obsegal, ker v bistvu ta kurs sem si zamislil, da bomo šli po teh različnih elementih teh štirih stebrov zdravja. V naslednjem poglavju se bomo pogledali prehrano, potem bomo šli skozi pomen prebave in črevesja in nazadnje si bomo pogledali še hormone in hormonsko ravnovesje. Zatem bomo šli na življenjski slog, obravnavali bomo stres, nato bomo šli na spanje in počitek in nato še na okolje in tehnologijo. Nato bomo prešli na spodnjo polovico teh štirih stebrov zdravja in bomo šli na na umsko področje in čustveno področje. Najbolj si bomo pogledali naš um in možgane, kako lahko naša miselnost vpliva na utrujenost in izgorelost. Potem bomo pošli pogledati neke notranje vzorce oziroma prepričanja, ki nas lahko vodijo v izgorelost, izčrpanost in nato bomo pošli pogledati še čustva in čustveno področje, kako lahko čustva nabiranja čustev in neizražanja čustev tudi privede do izčrpanosti in izgorelosti. In pod ta zadnjim poglavjem bomo šli pogledati še duh, duševnost in duhovnost. To področje je eno izmed najbolj podcenjenih in nerazumljenih področij, ampak hkrati ima zelo velik pomen za naše zdravje, dobro počutje in tudi na preprečevanje in okrevanje po izgorelosti. Tako da v tem zadnjem poglavju bomo potem šli pogledati vitalno energijo, odnose in skupnost ter tudi duhovnost. Tako, to je to za ta prvi video, prvo poglavje tega kursa. Tukaj smo šli na hitro pogledati, kaj je utrujenost, zakaj prije do utrujenosti. Zdaj v naslednjih poglavjih pa bomo šli pogledati te razloge, zakaj prije do utrujenosti in kaj lahko naredimo glede tega. In naslednji poglavje bo o prehrani, se pravi, zakaj je pomembna prehrana, kako lahko prehrana privede do utrujenosti in izčrpanosti in kaj lahko naredimo, da jo optimiziramo.